Potem pa dva mandatarja, trije so se tam pojavljali, ostali, ki so se tudi preglasili za bodoče mandatarje, pa odrezani od medijev. Tako dirigiranih volitev pa ni. Očitno je ta dirigiranost, bom kar odkrito povedal, jaz se sam čudim, da ima bivši partijski šef še vedno tak grozljiv, mislim, grozljiv v tem smislu, tak močen vpliv na medije in tako vpliv na mrežo. To mi je pa neverjetno po 20 letih demokracije, da imajo ljudje iz ozadja, uporabljajo besede spoštovanega ministra Dejana Židana, tisti strici iz ozadja ne grejo na volitve in da potem, ko so izvoljeni, vplivajo.